Vam notranje čiščenje vašega jeklenega konjička dela preglavice? Gumek Center vam ponuja globinsko čiščenje avtomobila. To je kemijsko čiščenje in je postopek, s katerim ohranjajo kvaliteto notranjih materialov, uničijo bakterije in vonjave ter poskrbijo, da se boste vi v vašem jeklenem konjičku počutili bolje. V ponudbo dodajajo tudi suho in mokro čiščenje. Kar je vam težko, je njim hobi, zato si pravočasno rezervirajte svoj termin globinskega čiščenja avtomobila na telefonsko številko 041-932-127, kjer vam storitve opravijo hitro, poceni in kvalitetno.